Živijo, spet je tukaj nov vlog in tukaj za nama je ena najna stara znanka iz Savala. Tu je Astra, ne bom rekel, da je nova, ampak gre za manjšo prenovo, ki sem naredil noter pa zunaj. No, ta prenova se najmanj opasne zunanjosti, kar so spremenili tale del meglenke, dodali so malo kroma, linija meglenke lih malo drhačna, kar je pa ful dober, da so ohranili bistvo Astre, to so pa polni LED matrični žarometi. To je res najboljša stvar Astre. Na zadnjem delu pa na stranskem profilu sva se midva res potrudila, da bi najdla kakšno razliko, ampak kakšnih bolj opaznih nažalost ni. Ampak se nimamo kaj, ta Astra še vedno zgleda prav fajn, nič zastarela, zdaj pa gremo pogledati v notranjost, pa kaj se je zgodilo z motornimi paletami. Pa za trenutek se ostavimo še pri temle Oplovem ključu, treba je priznati, tukaj si Opel zasluži kakšno točko več, ker se razlikuje od ostalih in je res nekaj posebenega. Zdaj pa je čas, da pogledamo še notranjost. Tukaj noter sicer ni prišlo do ogromnih sprememb, ampak je pa prišlo do par ključnih sprememb, pa ne, Primož? Ja, in to predvsem na tem multimedijskem zaslonu, se pravi na obistvu na obeh, no, zdajmo tudi voznik, tako ima svoj ekranček, ki se lahko malo igraš z njem, različne nastavitve, pogledi, digitalno predvsem, pač to je wow. Ja, pa v bistvu je kar ogromno enih različnih opcij, tako da nisem en pogled, pa pol malo barve menaš, ampak je kar ene par različnih pogledov tukaj na tem zaslonu zdaj. Pa Andraž je rekel, da kaj je tema, ne? Je ful dober izgled, da je digitalno. Ja, v temi izgleda to še malo lepše, oziroma še bolj tako prefinjeno, bom rekel. Nov je pa tudi tale sredinski umestnik, sicer po izgledu enak, ampak ja, vem, da moram biti levo. Po dizajnu je pa v bistvu čist nov. Mi da so prvič ta izgled prepoznala pri Insigni. Kaj še niso sicer testirala tele prenovljene, oziroma malo faceliftanje vnuter. Ampak so se pa že pelala v nje. Ja. Tako, ne skrivaj. In pač jaz sicer še vedno tukaj najraj uporabljam Apple CarPlay, ampak zdaj tudi tale layout in dizajn res nista slaba. Zdaj, kar je pa drugih elementov, pa ni bilo kakšnih hudih razlik oziroma sprememb, ka pač, če povemo pa resnic, niso bile niti potrebne. Še zmeri ima ful dobra postavitev vseh teh elementov, se pravi za klimatsko napravo, za vse tiste lane assiste, pa tiste stvari, kde ni bilo treba kaj dosti. Je pa tale Astra tudi v notranjosti izredno bogato opremljena, ima zimski paket, ogrevan volan in sedeža, pa bliz, lane assist, nima sicer radarskega tempomata, ampak tukaj na zaslonu vam kaže razdaljo in tudi avto se obarva pred vami rdeče, če greste preblizu. Glede sedeža pa tudi mislim, da si zasluž pohvala, so precej dober nastavljivi po višin, pa tale, kaj je to, predel za noge, ne? Ja. So tudi pomakne malo naprej pa nazaj, tako da je ful lušni fičer. Tale Astra skriva pod pokrovom 1,2 litrski trivalni motor, taha, kot smo spoznala že v Corsi. Vse je v redu, ampak popravit spojeno mislim, da bi pa oba izbrala 1,4, kaj je tudi na voljo. In sicer štirvalni, ne, itak. Štirvalnik, ja. 145 konjev, tam ima 130, vse razlike ni, ampak tist val, tam je pa tista ihrica. Ja, sej pa, če ti všeč malo bolj dinamična vožna, bo tist siguren malo boljši. Tudi tale ni slab, ne me narobe razumeti, kakšen deci porabe sigurno prišparaš z njim, pa tudi moči mu v bistvu ne manjka. Problem je edin pri tistih nizkih obratih pa pri speljevanju, ko se avto malo namatra, ampak to je tudi problem, zato ker smo mi bolj navajeni voziti dizle, ki imajo pač malo več navora na začetku in se moraš navaditi, da v bistvu mi dodamo malo več gasa že tukaj na začetku. Drugač pa all in all sploh ni slab motor. Kar se pa tiče vožnje te Astre, pač to je udoben avto, tudi v ovinkih se malo bolj nagiba, sploh zato, ker že en čas ni bilo nobene take športne izvedenke Astre. Pač od te stare OPC-ke je že kar nekaj časa in mi bi si počas želeli kaj novega, kaj bolj nabritega. Preveč cajta, res. Ampak
Tale Astra je pa v bistvu namenjena temu, da te pač udobno in varno prepelje od točke A do točke B, pa mogoče tudi v karavanski verziji, ki ima še malo več prostora tamle zadej. Sicer pa, če gledam ali jih malo, kot prihodnost Astra, ali prihodnost Opla, na vidiku ni v bistvu nobenega kakšnega taha športnega modela, ful se vidi, da gremo predvsej v tale elektrifikacija, pa hibridne verzije in pa SUV. Pa SUV, ja. In pa predspejeno me že malo srbi, mislim, ko bo Astra predstavila naprej, ne, kakšen, a bo hibrid, a bo tudi elektrika, a bo oboje. To je tako malo zanimivo za pogledati. Ja, tega so v bistvu že oba veseliva, ker pač dejstvo je, za vsakodnevno vožnjo jaz si ne predstavljam boljšega načina, kot pa elektriko, zato ker je pač enostavno ful fajn. Pač, vse še zmer rabimo vsi enega tistega bencinarja, ki bo rohnel pa se drl, ampak za vsakodnevno vožnjo pa tukaj v bistvu sploh ni neke debate, pač elektrika bo čist super. Skus več vidimo komentarjev, hibridi fuj pa elektrika fuj, ampak ja dober, vsak ima nek svoj pogled na to, ampak nama se je zdela izkušnja s temi hibridnimi pa električnimi vozili res dobra, videla so, da pač ta stvar deluje, lahko si vse splaniraš vnaprej, če imaš recimo električnega, pač ni benega problema, v vsakmu primeru se je fajn včasih malo ustaviti, malo pečiti, kakšna kavica spet, tako da jaz tukaj ne vidim problema. Dobar, zdaj ne ste po mojem razkrešnjem zasovražu, ampak... Jaz bom rekel, pejte probat, pa boste sami videli, koliko je to fajn. Astra je doživela take pričakovane pa zaželene spremembe in je naredila taka malo mlajš, malo bolj tehnološko napredna. In to je to od Astre zdaj. Pa gremo nekam, kamor na tem koncu že dolg hodimo in danes nam je končno uspelo, da smo najdeli čas, pa dobili rezervacijo, tako da pojdite z nami.